Sploh v zadnjih dveh ali treh letih smo ogromno naredili na trajnostni mobilnosti iz preprostega razloga, ker enostavno ni več dovolj prostora za vse avtomobile, za vse parkirna mesta, za vse garaže in če ne bomo pravočasno začeli uporabljati vseh možnih poti za trajnost mobilnost, bo enostavno prepozno. Jaz sem zelo ponosen, da nam je uspel vzpostaviti največji električni sistem bike sharinga, sistem kar s kolesom, da imamo v proračunu sredstva in da smo pridobili evropska sredstva, da bomo v naslednjem letu ta sistem še podvojili, kar pomeni, da bo že v letu 2019 možno z izposojenim kolesom kamorkoli po občini in glede na to, da bo večina tudi elektrificirana, tudi klanci oziroma bolj neravni deli ne bodo problem. Vzpostavlja se tudi oziroma vzpostavljanje sistem car sharinga, da si lahko sploh mladi sposodijo avtomobile, da jih ni treba kupovati, kar je velik prihranek v družinskem proračunu. Prihranek je pa tudi zato, ker en car sharing avto, en avto na izposojo lahko prihrani med 5 in 10 parkirnih mest v mestu. Pomembno pa je, tako kot je tema letošnjega Evropskega tedna mobilnosti, da vse te sisteme združujemo in kakor praktično rečem, da greš od doma za sistemom kar s kolesom, se pripelješ do avtobusne postaje, na avtobusni ga odložiš, gre z avtobusom do železnice ali pa do mesta, nadaljuješ za kramvajom in se zopet s kolesom vrneš domov. Če so te sistemi povezani, potem bojo tudi uporabljeni. Ali so že rezultati v tako kratkem času? Seveda, število uporabnikov sistema kar s kolesom je vedno na zgornji meji. Kadarkoli dodamo nove postaje, je v enem ali dveh dneh sistem zopet zapolnjen do zadnjih kapacitet. Zato smo ocenili, da ga je treba še najmanj podvojiti, potem bo pa že zadostovalo. Istočasno pa še gradimo kolesarnice, moderne kolesarnice, ki imajo tudi razsvetljavo, možnost popravljanja, polnitev za električna kolesa in več kot bo teh kolesarnic, lažje se bodo ljudje vozili tudi s svojimi kolesi. Tudi za otroke, za varno pot v šolo, pešbus letos. Ja, tudi pešbus je en tak lep program za osveščanje in da se otroci že od mladih nog, kar je ključno, ne, se vemo, kar se Janezek nauči, Janez zna, da že od mladih nog spoznavajo vse te načine trajnostne mobilnosti in učinkovitega, pa tudi poceni premikanja. Vi kdaj uporabljate kolo? Zelo rad, to je ena od oblik športa, s katerim se ukvarjam. Letos sem naredil okrog 2500 km, ampak res bolj športno, manj pa za takele namene.